prosil gostitelja, gospoda ministra za obrambo Republike Slovenije, Romana Jakiča, da nekakšno kratko čez vami današnji pogovor in oceni, kaj pomeni današnji podpis sporazuma države. Lep pozdrav vsem predstavnikom sedme sile. Vesel sem, da lahko danes gostim ministra za kosovske varnostne sile Republike Kosova, prijatelja gospoda Čekuja, s katerim smo pred nekaj minutami podpisala, kot veste, sporazum med Ministrstvom za obrambo Republike Slovenije in Ministrstvom za kosovske varnostne sile Republike Kosova v sodelovanju, ki pomeni nadaljnjo krepitev dvostranskega sodelovanja med državama tudi na obrambnem področju. Sporazum je seveda plod dolgotrajnega sodelovanja in usklajevanja med stranema v zadnjih 4 letih in kot veste se sodelovanje med Kosovom in Republiko Slovenijo v zadnjih letih vse bolj krepi. Sporazum, ki sva ga podpisala, opredeljuje temeljna področja in pa oblike sodelovanja ter omogoča prenos slovenskih izkušenj, znanja in strokovne pomoči v proces nadaljnega razvoja kosovskih varnostnih struktur. Skladno z določbami sporazuma naj bi nadaljne sodelovanje potekalo predvsem na področjih mednarodne varnosti in stabilnosti, izobraževanja in usposabljanja, načrtovanja, programiranja in financiranja, logistike ter pravnih in pa okoljevarstvenih zadev. Današnji podpis pomeni, da ima Ministrstvo za obrambo sklenjene krovne sporazume o obrambnem in vojaškem sodelovanju z vsemi državami na območju Zahodnega Balkana. Z ministrom Cekujem sva se pogovarjala tudi o varnostnih razmerah na Kosovu in v širši regiji ter glede prisotnosti mednarodnih sil KFOR-a na Kosovo. Ob tej priložnosti bi še posebej rad izrazil zadovoljstvo, da je v aprilu mesecu prišlo med Republikom Kosovom in pa Republiko Srbijo do podpisa sporazuma o normalizaciji odnosov, ki je bil dosežen v okviru dialoga pod okriljem Evropske unije. Podpis tega sporazuma seveda predstavlja pohvalen, spodbuden in pa pozitiven korak za obe državi. Verjamem, da bosta obe strani čim prej začeli z njegovim uresničevanjem ter da bosta pri tem izkazali veliko mero konstruktivnosti, potrpežljivosti in pripravljenosti za dosego kompromisov. Za Republiko Slovenijo je varnost in stabilnost na Kosovu in širši regiji strateškega pomena, zato bomo tudi v prihodnje aktivno sodelovali tudi v operacijah KFOR-a kot v okviru drugih mednarodnih političnih in gospodarskih aktivnosti. Kot veste, je treba omeniti, da poleg to, kar smo ugotovila zdaj po novem tudi na obrambnem področju sodelovanja na političnem področju, sodelovanja na gospodarskem področju, je treba povedati, da je tudi sodelovanje oziroma odnos nekdanjega ministra za zunanje zadeve, gospoda Samuela Žbogara, veleposlanika EU v Prištini in pa seveda brigadirja Pograjca, namestnika poveljnika KFOR-a, tudi zelo pomemben element v sodelovanju med obema državama. Hvala lepa. Z izjavo še prosim gospoda ministra. Fillimisht du ta flamdëroj kolegun, mikun tim, ministrin Roman Jakic, për pritjet e ngrohtë miqësore që na bëni sot mua delegacionit tim. Najprej bi se zahvalil gospodu ministru, mojemu prijatelju, za topel sprijem, ki ste nam ga organizirali in nam posvetili. Është kjo një ngjarje shumë e rëndësishme për forcat e sigurisë Kosovës. Gre za zelo pomemben dogodek za varnostne sile Kosova. Sepse një bashkëpunim ashtu të mirë që e kemi. Kajti to tako odlično sodelovanje, ki ga imamo med obema državama. Me këtë memorandum të përkuptimit po e formalizojmë. S tem sporazumom dobiva dodatno vrednost.
dhe po e hapim një faqe të re në marrëdhëniet tona ashtu të mira bilaterale. Ugledaju luč sveta in naše nadaljne medsebojne odnose, kateri so zelo pomembni ob temu, ko se je ta sporazum podpisal. Kosova gjithmonë ka kthyer drejt Slovenisë se një vend model, Kosovo je vedno bila obrnjena proti Sloveniji kot država model, si një vend ku gjithmonë i ka kërkuar mbështetje dhe ka gjetur mbështetje. kot država, ki nas je vedno podpirala in v Sloveniji smo vedno našli podporo. Dhe edhe në këtë rast forcat e sigurisë Kosovës kanë një respekt jashtëzakonisht madh për ushtrinë forcat armatore të Slovenisë. Tudi ob tej priliki varnostne sile Kosova imajo posebno spoštovanje do obrambnih sil Slovenije. Për nga shkalla profesionalizmit që e kanë arrit, Glede njeno usposobljenost, strokovno usposobljenost, për nga koha e shkurt që ka duhur që të bëhen partner të barabartë me gjitha vendet e NATO-s, in v tem, kako je v tako kratkem času dosegla, da je enak partner z vsemi državami, ostalimi članicami NATO. dhe ne çdo ditë i shohim në Kosovë, Mi jih vsak dan srečujemo tudi na Kosovo, janë në ministrinë tonë so tudi v našem ministrstvu dhe qytetarët e Slovenisë kanë plotësisht drejtë që të krenohen me ushtarët e tyre. in prebivalstvo Slovenije mora biti ponosno na svoje vojake. Dhe ne dëshirojmë që të përfitojmë nga përvoja atyre, Mi si želimo da dobimo čim več izkušenj z njihovih preteklih dejanj në fushat të ndryshme, na najrazličnejših področjih, sidomos në fushën e integrimit euroatlantike še posebej na področju evroatlantskih integracij dhe në fushën e ndërtimeve të kapaciteteve të nevojshme in na področju gradnje potrebnih kapacitet dhe në fushën e bashkëpunimit rajonal. in tudi sodelovanje v regiji. Kosova synon që të jetë kontribuesi i barabartë me gjitha vendet tjera në iniciativat e ndërtimit të paqes dhe stabilitetit. Kosovo si prizadeva, da bi bil faktor stabilnosti in miru na regiji in prispevek. Ja. Dhe do të jetë i përkushtuar gjithmonë, do të jetë vend i përkushtuar gjithmonë ndaj gjitha iniciativa, projekteve që na çojnë drejt një paqe stabile në Vedno se rajon bomo dhe më gjerë. prizadevali, da bomo prispevali k miru in reševanju vseh morebitnih težav v regiji in širše. Dhe për ata një nga qëllimet tona kryesore të politikave të jashtme dhe politikave të mbrojtjes është ndërtimi i marrëdhënieve të mira me gjithë fqinjtë tonë, Eno osnovno naših mišljenj in dejanj gradnje dobrih političnih odnosov znotraj in z ostalimi državami, dhe bashkëpunimi në nivel rajoni. da ustvarimo dobro medsebojne, medsosedske odnose in sodelovanje v regiji. Këtë marrëveshje bashkëpunimit që ne shkruam sot e shohim si një hap drejt arritjes të cilësimit. Naš potpisani sporazum je korak k uresničevanju zgoraj navedenih ciljev, Por edhe marrëveshjen e ne shkruar me 19 prill me Serbinë e shohim si një marrëveshje e cila jo vetëm çon drejt normalizimi, jo vetëm marrëdhënieve Kosovë-Serbi, por dhe stabilizimi të rajonit. prav tako podpisan sporazum 19.4. s Srbijo je en korak ne samo v stabilizaciju odnosov med obema državama, ampak tudi prispevek miru v regiji. Edhe njëherë e falenderoj ministrin Jakić, Še enkrat se ekipën e tij të zahvaljujem shkëlqyeshme ministru Jakiću i njegovoj odlični ekipi për gatishmërinë që të na ndihmojnë në ndërtimin e forcave tona, o njihovoj pripravljenosti da nam pomaga pri izgradnji naših varnostnih sil, forca që gjithmonë do të jenë forca për të mirë në rajon, varnostne sile, ki bodo vedno bile namenjene dobru, pomoči regiji dhe partner i besueshëm, kredibil edhe i Slovenisë, por dhe i gjitha vendeve në rajon dhe në in NATO. kredibilen in zaupanja vreden partner tako Sloveniji, tako do vsem ostalim članicam NATO. Faleminderit. Hvala lepa. Hvala lepa.